Pred nami so dopustniški dnevi, ki jih bomo preživeli vsak po svojih predvidevanjih. Naši bioritmi so hote ali ne hote usmerjeni v razumno prepletanje naporov in počitkov. Tako kot moramo v delovnem dnevu poskrbeti za ravnovesje med delom in sprostitvijo, tako nas tudi izkušnje učijo, da moramo poskrbeti za zadostno mero počitka v sklopu delovnega tedna. Tako ima tudi dan v tednu ime nedelja, ki pa ni dobil ime potem, da je pač sedmi dan zmanjkovalo dela. Ime nedelja sporoča, da si je smiselno tedensko vzeti en dan za odmik od vsakodnevnih obveznosti in dovoliti času, da se mu prepustimo. Odličnost osebnega menedžmenta po mojem prepričanju leži v spoznanju dejstva, da si moramo v sklopu vsakega dneva in tedna zagotoviti ustrezno ravnovesje med našimi zmožnostmi in hotenji. Dnevni in tedenski počitki služijo ohranjanju in izboljševanju naše življenjske forme. Da, na sebe in na svoje življenje moramo gledati tako, kot na sebe gledajo vrhunski športniki. Vrhunski športniki pa zelo rahločutno uravnavajo svoj trening in prosti čas. Zavedajo se, da je prosti čas vzor za izboljšanje s treningom načrtovanih aktivnosti. V to pa tudi, da če s treningom ne dosežejo načrtovanih rezultatov, morajo velikokrat povečati odmerek počitka. Vrhunski športniki svoje dosežke načrtujejo v olimpijskih, letnih, mesečnih in tedenskih ciklusih, kjer je namenoma poskrbljeno za smiselno načrtovane počitnice. V zavesti vsakega vrhunskega trenerja in športnika domuje prepričanje, da brez upoštevanja pomena prostega časa in počitka ni nenehnega napredovanja, temveč utrujenost, padec forme in izgorelost. Z utrujenostjo, padcem forme in izgorelostjo pa se srečujemo prav vsi. Tudi, če nismo vrhunski športniki, smo pač vrhunski sodelavci v vrhunskih ekipah in od nas se pričakuje, da smo odlični sodelavci v odličnih organizacijah. Med odličnim sodelavcem in odličnim športnikom ni bistvene razlike. Oba morate dati vsak dan svoj maksimum. Ker si vrhunski športniki pred začetkom nove tekmovalne sezone načrtovano privoščijo počitek, želim vsem vam, da pred začetkom novega študijskega leta zaužijete zadostno mero sprostitve, ki vam ne bo pomagala samo obnoviti življenjsko formo, temveč vam je bo še pomagala dvigniti na višjo raven. Vzemite si čas za samega sebe. To je stvar svobodne izbire vsakega od nas. Pa lepo in prijetno se imejte.